pribavku sobota 16. oktober. Sobote i nedelje, to su dnevi za zabavo i veselje, to su dnevi ko sam bez krvi, dnevi ti srci si želi. Pitki, sobote i nedelje, to su dnevi za zabavo i veselje, to su dnevi ko ne dela nič, je pravi fični oktober. Ponedeljek je najbolj tečen dan, v službi vedno sem utrujen in zaspan. Tudi torek nič kaj bolje ni, šef je malo zdravo in se mi smeji. Šele sredo se dobro prebudim in vesela spet jezik svoj vrtim. V četrtek sem vedno nasmejan, dobro vem, kaj čaka me naslednji dan. Pitki, sobote in nedelje, to so dnevi za zabavo in veselje. To so dnevi, ko sem brez krvi, dnevi, ki srci si želi. Pitki, sobote in nedelje, to so dnevi za zabavo in veselje. To so dnevi, ko ne dela nič. Ribavku, poglejte, vreme nebeško modro. Muz. Pri bavtku, poglejte, veličasen bavtko kabin. A vidite, kaj se peče? Nekaj novega je pri bavtku. Prvič pri bavtku. Vinska rolada, rolana na palico. Morti, poglejte, kako lepo, kakšne zana reklamsko. Kako lepo pečemo pri bavtku. Kako se lepo vrti. Rolana svinska rolada. Ej, kako se lepo doli. Sedi odvečna maščova pri bavtku. Zraven je pa tudi podpeka, ko ne smej manjkati. To so dnevi, ko ne dela nič. To so dnevi, ko ne dela nič. Že tako ne dela nič. Hej! Ejga! Ejga! Vas pa ti tako slabe vole? Najrajša se jih bi se zvrka se predlil, ker vidim, da počasi se gubiš pozil. Lejte, prvič pri bavtku! Svinska rolada. Da poglejmo, kaj je v podpeki pri bavtku. Da je odpiramo podpeko pri bavtku. Lejte, domač krompirček, miniaturen majki krompirček. Lupinci mlad krompirček. Se lepo peče pri bavtku. Evo pri bavtku. Ne smej manjkat pa šlahne kaplice pri bavtku. Mi rdeči pijemo tudi rdečo vino, rdečo žlahno kapljo. Mi rdeči žlahna kaplica pri bavtku. Skupaj bomo se pregurala. Zdravje vam želim pri bavtku. Pri bavtku se peče. Kaj bi jamral in nergal, saj bolje nič ne bo. Bo treba stisniti zobe in delati trdo. Še enkrat pogledamo, ko prvič pri bavtku sedi mi peče. Svinska rolada! Kako je lepo, poglejte, tam poglejte, kako se lepo vrti svinska rolanica. Krompirčka, to je zdaj manjkat, ampe, ko
kak mladi olupiti papirce. Pri Bautku, pa dobar tek vam želim pri Bautku. Lepo sobotno popovdne pri Bautku se dimi. Dimi. Pogledajte, rdeća žlahna kapite da teče pri Bautku. Pa dobar tek vam želim.